krize v obliki črke L smo padli in smo na nekem nizkem nivoju ostali. Ne? Mi imamo situacijo, ko recimo, jaz bom citiral tole, ker mi je, ne vem, se mi zdi odlična ilustracija te virtualne resničnosti, v kateri smo, in te virtualne resničnosti, ki jo nekako trpimo, požiramo. Ne? Pahor je tole izjavil pred približnim tednom, ne? Da bilo bi mi izpod časti, bilo bi me sram. Če bi komorkoli jaz ali moji sodelavci rekli, da bomo sprejeli enega zapornika iz Guantanama, če bomo sprejeli obeli tiši bi predsednik Obama. To je ponovil kamero in to se je vrtelo na televizijah potem in teden. V depeši, ki smo jo videli kot črke na ekranu, ne, piše naslednje po približnem prevodu, pač Pahor je potegnil tega odpravnika poslov na stran in mu nežno, ampak ne dvoumno, dal vedeti, da povezuje sprejem zapornika iz Guantanama z 20-minutnim srečanjem pri predsedniku Obame. In da bo mera polna, na to je gospod Mosavi, ambasador Združenih držav Amerike v Sloveniji, rekel, Pahor je častni človek. To je ta virtualna resničnost, v kateri smo. Del te virtualne resničnosti je razmišljanje, ja, sej vlada je pravzaprav slaba, ne, sej če bom rekel, 17% ljudi pravi, da je vlada dobra, je težko kaj drugega povedati, ne? Ampak ni alternative. Kdo pa je alternativa? Kje pa je alternativa? Ne? In pravzaprav je prevladujoče mnenje, ali pa mi mislimo, da je prevladujoče mnenje, da je recimo Darja Radič najboljša mogoča gospodarska ministrica, nima alternative. Patrik Vlačič je najboljši mogoč prometni minister, nima alternative. Borut Pahor je najboljše, kar Slovenija premore za predsednika vlade, nima alternative. Igor Lukšič je izjavo na televiziji pogledal v kamero, še dobro se mu je zdi rekel, slušajte, to je ena najboljših vlad doslej. Skratka, to je ta virtualna resničnost, ali je pa neka resničnost, ki jo različno dojemamo. Ne? Nekaterim se nam zdi, da smo v nekakšni nočni mori, drugim se zdi, da so v Disneylandu. Ne, ali jo pa različno dojemamo in jaz bi se pridružil k temu, kar je kolega Cerar na začetku rekel, potrebujemo več spoštovanja, ampak prvo stvar, ki jo moramo začeti spoštovati, je resnica. In tle smo, jaz po mojem občutku, v nekem velikem razkoraku. Kaj so poti naprej? Marsikaj so poti naprej. Ne? Govorijo o tem, da rabimo neko odrešitev, nekega celku podrešenikov nam servirajo. Ne? Gospod Stanovnik pride z eno idejo, ne? Se mogo Milan Kučan vrniti v politiko. Ne? Potem nam ponujajo različne, zelo uspešne in zelo bogate in verjetno zelo trdoroke gospodarstvenike. Ne? Potem se pojavljajo ideje, da rabimo neko novo stranko, nekega diktatorja, skratka, ne vem, ali pa civilno družbo pozivajo, da bi ljudje nehali plačevati davke in tako naprej. Ne? Jaz mislim, da tisto, kar najprej potrebujemo ta hip v Sloveniji, je, potrebujemo nekega otroka, ki bo prišel in ki bo rekel, cesar je gol. Seveda, ni svobode govora, če ni, seveda, kot ste vi zelo lepo povedali, tudi resnice, tiste temeljne resnice, brez katere, seveda, ni ničesar. In v duhu te svobode govora in resnice bi zdaj predlagala, da damo možnost replike doktorju Cererju, ki ga je doktor Sunčičeva lepo izvala. Prosim. Hvala lepa, sej ne bo pravzaprav kakšna ostra replika, gre samo za pojasnilo. Ne? Spoštovanje ne pomeni, da nisi kritičen. To samo pomeni, da si kritičen na spoštljiv način. Ne, tudi dr. Sunčičeva je bila spoštljiva do mene, ko je ugotovila od svojega zornega kota, da morda nisem povedal nekaj prav ali pa ne v celoti dobro. In je to lepo artikulirala, pojasnila in se ti odgovarja. Skratka, gre za to, da normalno ne, moramo biti kritični, seveda še posebej v demokraciji, do institucij, do države, do vseh tistih, ki se lahko, kako bi rekel, hitro pokvarijo, ne? Ko so enkrat na oblasti. O tem ni dvoma in tudi, to mislim, da je samoumevno, bi pa rad opozoril na to, no, da spoštljivost
pomeni to, da si enostavno ne žaljiv, da opozoriš na problem, da si lahko oster, odločen, vendar pa, da ne ponižaš, ne preziraš in ne sovražiš, ampak poveš, kaj je alternativa in se zadnjo prizadevaš. In seveda, spoštljivost do resnice se pa strinjam, je pa na ključnih izhodiščnih točk. Hvala lepa. Naj povem, da je zame osebno vodenje okrogle mize s tako žlahtnimi sogovorniki pravi užitek, kajti vsi ste se držali na nek način postavljenega vprašanja in hkrati vsi smo zrli naprej. Ko smo poslušali vaše nastope, moram reči, da smo poleg tega, da je bil naš pogled uprt v prihodnost, da ste vsi se tako ali drugače, bolj ali manj, dotaknili vprašanja, ki naj tvori vsebinsko enoto tega drugega dela našega razmišljanja. In sicer, če se nekoliko poenostavim, stvari medijev, medijskega prostora, kot očitno tistega prostora, kjer naj zaživi spoštovanje, kjer naj zaživi resnica, kjer naj zaživi svoboda govora. Kako je z mediji danes? Kaj lahko na tem področju udejanimo v smeri jutrišnjega dne. Pa predlagam, da sogovorniki spregovorijo v obratnem vrstnem redu in v tem smislu je zdaj prvi na vrsti dr. Turk. Pravijo, ne, da se z otroki in novinarji nikoli ne kregaš. Z otroki zato ne, ker na koncu vedno vržejo kamen. Z novinarji pa zato ne, ker imajo vedno zadnjo besedo. Novinarje imamo, kakršne imamo, in jaz mislim, če bomo mi spoštovali njih, bodo tudi oni spoštovali nas. Hvala, dr. Sunčičeva. No, jaz bi replicirala na vaše prejšnje, ko ste imeli podrobno o Pahorju, in pač o alternativah, ki so oziroma jih ni. Meni se zdi zelo zanimivo v teh debatah pač o zadnjih 20 letih demokracije v Sloveniji, da se pač preprosto ne zavedamo, da je izbira na nas volilcih in da moramo biti odgovorni tudi za to, da izberemo slabe voditelje in če smo zdaj nezadovoljni s Pahorjem, kot se vidi recimo po javnomnenjskih anketah in s njegovimi različnimi dejanji od reform, ne reform do različnih afer, da moramo sprejeti odgovornost za slabo odločitev in ko gremo naslednjič na volišča, razmišljati, ali smo potem pripravljeni nekoga prenašati kot svojega vodja naslednja 4 leta. Vse te avtokratske in podobne tendence, o katerih ste govorili, ko se ponujajo različni odrešeniki in kaj nas bi pripeljalo iz krize oziroma še globje vanjo. Mislim, da to kaže na neko deziluzijo o demokraciji. Ta deziluzija se je pojavljala tudi v antični Grčiji, zaradi česa je tudi propadla antična demokracija, kajti predvsem elitni krogi, aristokratski so se infiltrirali, danes bi rekli neke elite, ki se pojavljajo takšnimi drugačnimi imeni, in poskušajo prevzeti demokratični diskurs in ga pervertirati sebi v prid, te reči, boljše je imeti avtokrata, ki ve, kaj hoče, ki zna voditi kot gospodarstvenik, podobno ali drugače. Če se mi odpovemo svojim pravicam, nam bo bolje. Seveda to ni res. V demokraciji je velika zmeda pogosto. Pogosto nismo zadovoljni, imamo slabe voditelje, kot ga imamo danes, vendar to ne pomeni, da je treba obupati v demokracijo, ampak razmišljati, koga bomo volili naslednjič. Neka opcija vedno je, ne nujno med obstoječimi parlamentarnimi strankami, mogoče se bo kdo drugi pojavil, ali pa od obstoječih kakšen boljši program ponudil. Ko se odločimo za nekoga, pač moramo po svoji odločitvi ustrajati, oziroma tudi, če smo nezadovoljni, prevzeti odgovornost za slabo odločitev, kajti mislim, da je to pomembno v demokraciji. Hvala. Kako se vedačno? Jaz se strinjam z mnogimi stvarmi, ki so bile prej rečene. S tem, naprimer, da je svoboda govora ena od
svetila ali pa zaščitnih znamenj demokracije in da je ta, da se daj na bolj viden način pravzaprav postaja ogrožena z, skoraj bi rekel, nezaslišenimi izjavami predsednika države, kot si jih je prej citirala Maja, podobno. Ampak vse to je pravzaprav zdaj samo trenutna forma omejevanja oblasti. Sej medijska scena ni bila v Sloveniji nikoli zares demokratizirana. To pač so stvari, ki obstajajo odprej. Svoj čas je bila glavna parola stranke, ki je najdal časa vladala v samostojni Sloveniji, demokratični formalizem. Skratka, ustrajanje pri demokratični formi, kar je bilo seveda mogoče izvesti najbrž zaradi drugačnega ekonomske situacije in pač ozadi ali sistemov globoke države, ki so funkcionirali. Ko pa začenjajo ti sistemi škripati, potem je očitno treba posegati tudi po takšnih metodah, ki so jasno skregane z bistvom demokracije. Kar se tiče prihodnosti, kot ste najbrž imeli v mislih s vprašanjem o medijih, ne vem, jaz meni osebno se zdi, da je prag upanja kar bolj ter manj kot kaj drugega. Kar pa seveda spet ne pomeni, in to se mi zdi, da je pa zelo treba poudariti, da je zdaj še slabše, kot je bilo. Mislim, kako je bilo dejansko, recimo pred, kaj pa vem, dobrimi 20 leti, je res, da je bilo vzdušje v državi najbrž veliko bolj naklonjeno demokraciji, bolj odprto, ampak realno je pa bilo seveda veliko manj medijev ali pa veliko manj možnosti, kako bi rekel, pluralističnih možnosti kulturnega življenja. To pa je seveda dejstvo, ki ga najbrž zaradi razočaran, ker so se izjalovila maksimalna pričakovanja, ne opažamo in pozabljamo. In tukaj vidim en problem, ne, nekakšne nostalgije, seveda spodbujane nostalgije potem, kako je bilo pač nekdaj bolje. In to je pravzaprav stvar, ki jo zlasti pri mladih ljudeh in njihovih medijih in njihovi kulturi ali subkulturi se da zelo, zelo opažati. Ravno včeraj sem nastopil pač na nekem literarnem večeru, no ne bom povedal kje, kjer sem na neravno preveliko veselje opazil podobo maršala Tita, ki je visela v tistem prostoru. Pa ni šlo za neko, bi rekel, zelo hudo. Sploh ni šlo za politični prostor ali za politični nastop. Ne. Te stvari so zdaj seveda vedno dvorezne. Svoboda govora je absolutno, kot smo rekli, svetinja in zaščitno znamenje demokracije, ampak če ni kombinirana z resnicoljubjem, če ni kombinirana z argumentacijo, potem pač lahko postane problematična še v enem smislu. Namreč, če imaš dovolj sredstva, da pokriješ medijski prostor, da ga obvladuješ v celoti na tak ali drugačen način, potem seveda lahko spuščaš skozi njega kakršnokoli vsebino. Lahko dopustiš tudi druge medije, ki pa so marginalizirani zaradi svojega dosega, zaradi majhne naklade, majhne poslušanosti, majhne gledanosti in seveda je lahko formalna svoboda tukaj popolna, ampak dejanski učinek je pa pač tak, kakršen je, skratka nikakršen. To je, kot sem enkrat v eni kolumni napisal, tako kot če bi imel lahko v idealnem primeru, na primer, ekipo Barcelone v nogometu, ki pa je ne bi pustili na noben stadion igrati, bi lahko samo za hišo igrali, nogometi ne bi pač nihče za njih vedel. Svetovni prvak ali evropski prvak pa bi bil pač, ne vem kdo, klub, ki je v resnici sodi na lokalno raven. To se mi zdi, da je situacija, ki je v Sloveniji tudi kar precej pereča. Mislim, da je v nekaterih medijih, ki seveda zaradi pač politične provenjence ali pa neoportunosti veljajo za obstranske in so pač tako tudi tretirani, da imajo celo vrsto recimo imenitnih sodelavcev, imenitnih prispevkov,